Redno delovno srečanje sveta županov Las od Pohorja do Bohorja je bilo v sredo 30. maja 2012 ob 9. uri v dvorani Konjičanka v Slovenskih Konjicah. Srečanja so se udeležili povabljeni župani Las od Pohorja do Bohorja, koordinatorji Las od Pohorja do Bohorja in predstavniki razvojne agencije Kozjansko. Po uvodnem pozdravu, pregledu in potrditvi zapisnika zadnje seje je bila na vrsti predaja predsedstva Las občini Dobrna, ki predsedovanje prevzame za čas od maja 2012 do maja 2013. Naslednja na vrsti za prevzem predsedovanja je občina Šentjur. Tekoče aktivnosti v obdobju predsedovanja v Slovenskih Konjicah so bili projekti LAS, 50. mednarodni kmetijsko-živilski sejem Sejem Agra, program razvoja podeželja 2014 do 2020 in redne aktivnosti Društva za razvoj slovenskega podeželja.